Ampak stvari tudi zdaj niso tako gladko in enostavno stekle, kot bi morale. Doroteja se je res da slekla, ne do kraja, ravno toliko, da je imperatorjeva znamenita spodnja usnica spet začela silovito trepetati. A v trenutku, ko je stopila k postelji in potegnila z nje pregrinjalo, je zakričala od groze. Notri je ležalo majhno bitje, pravi živi mrtvi človeček z brado in dlakami med nogami. Arhiduks, ki je zdaj že spet držal razvezane hlače v rokah, jo je skušal pomiriti. Vse ni živ, je rekel, balsamiranje, iz Indije, razumeš? Moj varuh in talisman, zmeraj z menoj, ki je cljal in skušal z eno roko pobožati in pomiriti jih tečo Dorotejo, medtem ko je z drugo roko držal razvezane hlače. Ne, tega Doroteja ni zmogla. To je bilo tudi za njo preveč. Da bi ležala v postelji s tem čudnim kosmatim pritlikavcem, s tem živim mrtvim človečkom, ki ga je nekaj tako čudno potegnilo skupaj, kakšna kemikalija ali kaj, da je tako drobarn in tiste njegove oči tako prazno buljejo pred se. Ne, je rekla Doroteja, naj mi oprostila, ampak družbi tega mrtvaka se ne morem, kako bi rekla, občevati. Arhiduks Avstrije, etc., si je zdaj že drugič zavezal hlače. Poslušaj, je rekel z glasom, v katerem je že nekaj naraščalo. Poslušaj, zmeraj pa ti ne bom popuščal, to pa si da nočeš ležati z menoj. In njegove besede so zares prepričljivo in mogočno zvenele, podkrepljene s hrupom manifestacij in veselja, ki je zunaj razganjalo tisočnogo. Skozi okno je prihajalo petje in vzklikanje, truš razbitih vrčev in odmev daljnih strelov. Hočem, je rekla Doroteja. Hočem ležati z vašo milostjo. Nočem, je rekla nočem s tem čudnim stvorom. Z obema je zarjovel imperator v strašni jezi. Z obema. Toda v Doroteji se je spet prebudil njen ženski ponos. Ni hotela. Z obema ne bo spala. Ni mu dala. Vladar in cesar po božji milosti je zdaj do kraja izgubil kontrolo nad svojim ravnanjem. Pred očmi mu je sijalo bogatstvo tistega obilnega baročnega oprsja, ki ga je videl malo poprej, zdaj pa je bilo spet vse to zakrito in nepokorno in uporno. Z obema rokama je pograbil Dorotejo za ramena in jo skušal pritisniti na posteljo. Dekle pa je bilo vajeno vse močnejših prijemov in napadalcev, pritisnilo me je dlan v obraz in ga odrinilo od sebe. Imperator de gracia Romanorum imperatum etc. se je kot bik zakadil vanjo in se z rokami in glavo zagvozdil njena oblačila, da se ga ni mogla osvoboditi. Ruvala ste se sem in tja po prostoru v tak besni klopčič, zvita sta sopla in lihtela in prcala in grizla na tleh in ob steni. Boj je bil zagrizen in ustrajen. Cesarju je šlo skoraj na jog. Boždala je v nemoglo ihtel in skušal potegniti z nje in svoje glave goro oblačil, v katera se je bil zapletel, boždala, ne bom. Je skozi zobe stirkala Doroteja, ne dam. Z nenavadno močjo je vlekla njegove gobazljive roke proč. Na vrata je previdno potrkano. Nekdo je slišal žvenket razbitih vrčev, ki so se med tem tihim in zagrizanim ruvanjem nastreščili po tleh. Se je ustrašil za svojega vladarja. Lahko je atentat, zmeraj mogoče. Planila sta narazen in si med globokim odihovanjem popravljala oblačila. Ali lahko s čim postreže, se je zunaj diskretno oglasil grof Lača. Ne, je vzkliknil imperator, ker česa daljšega in razločne artikuliranega pač ni mogel spregovoriti. Takšnega poraza Arhiduks Avstrije etc. še ni doživel. Zunaj je hrmelo njegovo vdano ljudstvo, ta hip so njegovi vojščaki nekje v Bosni, tolkli Turka. Ta trenutek so njegovi nasprotniki zdihovali v ječah in mislili na svoj negotovi jutri. Ta trenutek je bil eden največjih evropskih vladarjev. On pa sedi tukaj in si zdrhtečo roko tlači srajco za hlače, sope in si briše potne srage s čela. Na oni strani pa ta nič vredna trgovska mešetarka, ki jo je prekleti grof Lorča, Bog mu pomagaj, pripeljal sem, da bi ga poniževala in mučila in nemara celo ubila. Z grozo je razpoznaval položaj, v katerem se je znašel. To je bil strahoten padec in tu je bilo dno njegovega padca. To noč je Doroteja prespala v škofijskem dvorcu. Grof Lorča je pokazal sobo in obrnil ključ za njo. Moralinci so mi šli od strahu po hrbtu in od strahu in obuta. Na vse zadnje je to kašo on zakuhal. On bo trpel za voljo cesarja, ki zdaj razbija pohištvo v svoji sobi in hodi gor in dol po nemoglem pesu.
Toda, ko je stvar dobro premislil, grof Ločal videl, da se njegov položaj ni poslabšal. Nasprotno, vse je kazalo, da bo kmalo celo boljši. Kajti pomoč diplomacije bo tudi tokrat potrebno. Besni imperator si je zdaj hladi jezo in blaži posledice katastrofe, ki je bil doživel, ko pa se bo umiril, kaj bo potem? Potem bo hotel Doroteja, imel jo bo, pa naj velja, kar hoče. S takšnim porazom na duši ne bo odpotoval iz tega mesta. Tako se je zgodilo. Grof Loča je kmalo moral vstopiti v diplomatsko akcijo. Začela so se dolga in trudljiva pogajanja. Hodil je cesarja k Doroteji in nazaj. Skušal je pregovoriti. Pogajanja niso bila lahka. Dorotejo je pograbila strašna trma. Ni in ni popustila. Ali pritlikavec, ali jaz, je rekla. Eden mora iz te postelje. A tudi cesar se ni mogel kar tako umakniti. Z obema, je rekel, z obema. Seveda pa je bilo to lažje reči kot doseči. Minister se je potil. Za vso sprednost in za vsemi obljubami je poskušal prepričati Dorotejo. Prosil jo je, ji grozil, jo mehčal. Proti jutru so tudi njemu popustili živci. Stopil je k cesarju, ki je sedel v mizi. Glava mu je visela na prsih, po bradi mu je teklo vino, prazno in brez upa zmage je gledal pred se. Morda bi pa, je bodavljivo začel, morda bi vi dovolili, je rekel, da nekoga pokličemo. Duh z Burgundije, etc., etc., je dvignil glavo. Rahlo modično, rahlo odsotno ga je pogledal. Mislim, da bi, je rekel minister, da bi jo malo pritisnili. Malo sile, je rekel. Ne preveč, toliko, da bi se malo zmehčala. Cesar je odkimal. Ne, je rekel, to ni nič. Sama bo dala, je rekel, sama bo zlezla v to posteljo. Slišal je svoje besede, kako njegala nekje daleč odmevajo v prostoru. Videl je, kako skozi okno prihaja nov zgodovinski dan njegovega vladanja. Pomislil je, kako human vladar je pravzaprav in zadovoljen svojo odločitvijo se je pogreznil težak pijanski sen. Nadaljevanje bo dramatično. Dogodki so se razvijali, kot se razvijati sploh ne bi smeli. Kolesje zgodovine je bilo vrženo iz tira. Najprej je nastala zmeda v zvezi z dopoldanskim sprejemom domačega plemstva. Vrsto nad vse resnih državniških poslov bi bilo treba opraviti na tej seji s tukajšnjimi mogoci. Poravnati posesniške zdrahe, ki niso bile majhne, se je šlo za ogromne površine, stotine duš, ukiniti nekatere privilegije, druge podeliti, razrešiti spor, ki so ga sprožili poveljniki obmejnih čet za voljo neizplačanih plač, vse te in druge reči bi bilo treba storiti. Vladarja pa ni bilo. Če tudi so rešitve njegovi ministri že pripravili, bi bila njegova autoritativna navzočnost med temi samovoljnimi in trdobučnimi, požrešnimi posestniki nad vse potrebno. Vladarja pa ni bilo. Kajti z nobeno silo mi niso mogli spraviti iz postelje. Ko se je vendarle prebudil, je imel takšnega mačka, da pravzaprav ni bil sposoben karkoli modrega in pravičnega ukreniti. Sprejem so ugodanjane velikaša preložili na popoldanski čas, zato pa se je zamajala celotna protokolarna zgradba za ta dan. Po sporočilu, da se cesar zavoljo popotnih naporov slabo počuti, so njegovi organizacijski štabi začeli delati vsemi močmi. Slovesno za obljubo, s katero se bi obisk moral končati, so predstavili za naslednji dopoldan, z njo pa tudi svečani odhod. Hkrati je minister grof Lorča z najtesnejšimi sodelavci začel diplomatsko bitko na odločilnem področju. Vozov z Dorotejo je bilo treba razrešiti, prej se stvari ne bodo premaknile. Naročil je takojšnje zbiranje podatkov v upanju, da bo lahko s kakšno spretno izrabljeno informacijo iz bogate Dorotejne biografije omajal njeno trmoglavnost. Mimo tega jo je skušal mehčati z dragocenimi darili, eno in drugo je bilo za manj. Ko je dobil podatke, se je zgrozil. Če imperator izve, s kakšno osebo ga je spetljal in tako dolgoročno spravil v nevarnost njegov ugled, bo njegove karijere konec. Zato je vse skupaj zamolčal. Tudi z darili ni bilo nič, bi me radi podkupili, je rekla Doroteja, nič ne bo. Pritlikavca ven, potem se lahko pogovarjamo. Medtem so cesarja toliko spravili k sebi, da je lahko pravil tisti pomembni sestanek, poslušal novice in izdal nekaj ukazov. Zvečer je bilo na sporedu čolnarjenje z glasbo. Preden je odšel, je grof Lorči povsem jasno ukazal, to noč mora biti. Prostovoljno, je poudaril. Tokrat je bila sreča ministru naklonjena. Pri Doroteji res ni nič opravil. Začela je jokati in zahtevati naj jo spustijo domov,
zato pa je prišel cesar po Božji milosti tako pijan, da je to noč gladko zaspal. A že naslednje jutro ga je spet z bolečo glavo poklical. Je urejeno? Minister žal na to vprašanje ni mogel pritrdilno odgovoriti. Cesar je imel prehudega mačka, da bi ga pri priči vrgal ven ali razbil prvo stvar, ki bi mu bila pri roki. Slovesno za obljubo in odhod so spet odložili. Prišel je šef urada za informacije in s ponižnjima, vendar je rahlo nevoljnim glasom vprašal, kaj naj sporočimo javnosti, ljudstvo nekoliko vznemirjeno. Kaj me briga, je zarečal ex Avstrije, etc. Sporočite, da sem na lovu. Ampak je še naprej ustrajal šef urada za informacije, če mi ne zamerite te pripombe, če veličanstvo ne bo na lovu, se bo to razvedelo. Hotel je skozi vrata. To, da veličanstvo je na lov moralo, ni bilo druge izbire. Dvor je majo z glavami, lov sredi do podneva, tako znenada. Sredi tega mesta tičijo, sredi zaribnih meščanov, sredi metavzov, ki navijajo svoje zategne pesmi, odhoda pa ni in ni. Minister grof Loča je bil v kaši. Brez prestanka je svojimi sodelavci se javil in tuhtal, kako naj Dorotejo spravijo pod cesarja, na njega ali kakorkoli že, vsekakor po njegovo posteljo v asistenci kosmatega pretlikavca. Varnostna služba mu je dostavila neprijetne informacije. Stanovi in mestni svetovalci go drnjajo. Stroški cesarjevega bivanja rasijo v strašanske vstote. Svečana za obljuba pa se dan na dan prelaga. Spremstvo še peta v hudi bolezni, če ne celo rahli blaznosti svojega vladarja. Državniške zadeve stojijo. V obmorskih deželah čakajo na poročilo o prihodu. Povsod je pripravljen sprejem. Tajni odposlanci Beneške republike, ki bi se morali sestati s cesarjem manjših krajev poti, sporočajo, da ne bojo več čakali. Množica se še veseli, a veselje plahni. Tisočnoga doživlja izbruhe množičnega pijanstva. Po gostilnah se širijo najbolj nenavadne novice, med njimi atentator je poškodoval cesarja, zarotnike so polovili. Minister grof Loča se odločil za nagle ukrepe. Med ljudstvo vreči informacije o nujnih državniških zadevah, ki so zadržale vladarja. Strašen spor s sultanom. To bo užgalo. Turčina ljudstvo sovraži. Konspiracija okrog Doroteje za vsemi močmi ohraniti, vendar z eno izjemo. Pod zapor prisego poklicati po svetu nekaj najuglednejših mestnih svetovalcev. Ni bilo druge izbire. Zmanjkalo mu je idej. Morda bojo oni vedeli, kako zasukati Dorotejo. Seja je bila burna. Na koncu sklep. Takoj poslati nagle slepo njenega moža, Baltazarja Kazlja Lokatelja. Ta jo najprej govori. A do njegovega prihoda ni bilo mogoče držati križem rok. Še enkrat je stopil v Doroteji. Ali je igrala, ali pa se je zdaj res že rahlo bledlo v njeni strahotno zmedeni trmoglavosti. Govoričila je o nekakšni svoji ženski časti, ki je nedotakljiva. Grozila škandal. Mislil je, da bi jo dal brez cesarjeve vednosti malo v roke svojim možem. Kako bi tekla v tisto posteljo k tistemu prekletemu pretlikavcu, ki si ga njegovo prekleto veličanstvo izvolilo in zabilo v glavo, prav tako kot ona nekakšno svojo prekleto žensko čast. Ta kurba bo še slabo končala. Tako se je zaklel. Plačala bo, samo naj mine ta dolišnica. Napočil je peti dan obsednega stanja. Baltazarja Kazlja Lokatelja ni bilo nikoder, zato pa so pogajanja nepričakovano naglo napredovala. Pritlikavec ne bo v posteli, sedel bo na stolu pri oknu. Z obrazom obrnjenim od postelje je zahtevala Doroteja. Imperator ne bo pijan in ne bo hodil na okrog z razvezanimi hlačami v rokah, je postavila nov pogoj Doroteja. Sprejeto, je sporočil minister Loča, čeprav s takšno zahtevo še mrtvo pijanemu vladarju ne bi upal pred očmi. Zaradi nesrečnih dogodkov zadnjih dni ne bo nihče trpel posledic, je od posrednika terjala Doroteja, ne njej, ne Baltazarju, ne nikomer drugemu se ne bo nič zgodilo, ne bo utrpel ugled hiše, izplačana bo odškodnina. Tudi tokrat se je grof Loča poslužil diplomatske ukane. Na svojo roko je obljubil, škrtaje z zobmi. Doroteja se je vzela še nekaj časa za premislek, tako naglo ni mogla popustiti. Iz te bitke bo odšla zdvigneno glavo. Minister pa si je ruval lase. Kolobocija je bila popolna in zmeda je naraščala.
Ne maramo za voljo te cesarjeve obsedenosti ali pa za voljo njegove naglice in nepremišljenosti ali pa zaradi te zmešane pamnice še kje planil kak upor ali izbruhnila kakšna lokalna vojna. Šele zvečer, petega dne, je v Dorotejini trgavi zavihrala bela zastava. Tako samoumevno, kot se oprla, je zdaj pristala na sodelovanje. Zmerno roko si je urejala na sej, ko je prišel minister Ponjo, vas v bok, vas neprespan, z oteklimi vekami in iz mozga. Tudi v Leopoldu zdaj gracija Romanorum, imperator, semper Augustus Germanije, Bohemije, etc., etc., je bil na psu. Sedel je na stolu in skrušeno gledal pred se. Koliko noči, koliko mesecev je minilo, odkar je prvič ogledal tisto baročno oprsje, tisti zapeljivi nasmeh, tisto graciozno prvo slačenje, tisti upor, ki je razodeval pravo žensko, s pravim ženskim dostojanstvom in ponosom. Koliko noči, odkar mu je Doroteja zavdala s pogledom ali z varkom ali čim že. Sedel je tam na stolu in čakal, da je vendar potrkalo. Ves popoldan je čakal. Potem je prišla. Bil je pijan in imel je razvezane hlače. Potem sta legla tako preprosto, kot bi se srečala stara ljubimca. Zjutraj je Doroteja držala v naročju pritlikavca. Smejala se je in rekla, se sploh ni tako grozen. Prav luškana lutkica je. Šesti dan je cesar opravil svečano za obljubo na magistratu. Vsi so se vdahnili. Sledila je imenitna večerja. Arhiduks Avstrije, etc., etc., jo je naglo zapustil. Odpočiti se mora pred potovanjem. Pa ni počival. Čakala ga je Doroteja, ki se je krajšala čas s preoblačenjem pritlikavca. Sedmi dan je potihoma in brez velikih slovesnosti odpotoval. Državne zadeve so spet stekle. Kolesje zgodovine se je utirilo. Hujskače, ki so širili razne lažne novice o cesarjevem zadrževanju, v mestu so pozaprli. Nekaj zarotnikov starejšega datuma so pomilostili. Benečanski odposlanci niso odpotovali. Ne punt, ne vojna nista izbruhnila. Minister grof Lorča je 24 ur spal.